Zgrožena sem pravzaprav nad izvajanjem določenih svetnikov, ki brez katerih torej več ni bila zagotovljena večina v občinskem svetu in zaradi tega tudi nismo dokončali pravzaprav točke obravnave proračuna. Svetniki so torej takoj po obravnavani točki pred glasovanjem zapustili to sejo in svet je bil torej nesklepčen. Gre za pravzaprav eno veliko izsiljevanje posameznih svetnikov, želijo namreč obravnavo poročila nadzornega odbora na določeni seji za torej nadzorovan odgard, to se pravi občino Ruše, to poročilo ni končno, ne vsebuje torej vseh sestavin, med drugim torej ne vsebuje odzivnega poročila občine Ruše kot nadzorovanega organa, škodljivo je torej tako za občino Ruše, kakor mene kot županjo. Nadzorniki so tukaj pravzaprav presegli svoja pooblastila, pripravili v bistvu poročilo, ki je, bom rekla, usmerjeno prav proti meni in seveda to želim tudi dokazati za presojo tega poročila, ki je trenutno v presoji na zunanjih institucijah ter seveda tudi ministrstvih.